Most v Črnomlju ostaja zaprt. Za obnovo gradu čakajo gradbeno dovoljenje. Mlaj pozdravlja maj. Lepo pozdravljeni. Skoraj 7 let je minilo, odkar je bila prometu predana prva faza črnomalske obvoznice. Sredi leta 2013 so končno začeli graditi tudi 1800 metrov dolgo drugo fazo, ki bo dokončno razbremenila mestno jedro. Dela so končana, novo zgrajena obvoznica pa ostaja zaprta. Zakaj, se sprašujejo prebivalci Črnomlja? Mi smo vprašanje naslovili na naložbenika, Direkcijo za infrastrukturo. Prejeli smo pisni odgovor, da je most čez Dobličico zaprt, ker je v teku postopek razlastitve za tole zemljišče, ki ga je sicer direkcija lastnici plačala že leta 2005. Dokumenti so bili podpisani, stranki pa je bila v roku plačena odmerjena odškodnina, s katero se je strinjala, navajajo v odgovoru. Vendar po končani parcelaciji leta 2012, ko bi na podlagi določil pogodbe stranka morala podpisati aneks o končni poravnavi in naročniku dati dovolilo za vpis v zemljiško knjigo, tega ni storila. Kot pogoj za vpis zahteva odkup še dodatne parcele, ki pa je naložbenik ne potrebuje in za njen nakup nima pravne podlage, se je dostop na to zemljišče mogoč. Zato so se lotili razlastitvenega postopka, ki je v teku. Obvoznica oziroma most pa bo ostal zaprt, dokler vsi postopki ne bodo končani, pravijo na Direkciji za infrastrukturo. Bo treba enkrat reči tistim, kateri sprejemajo zakonodajo, se pravi poslancem položiti na srce, da ko gre za javni interes, da je treba tudi zadeve pospešiti. Vendar, dodaja županja, sedaj, ko je upravno sodišče končno sprejelo odločitev o uvedbi postopka za razlastitev, ima minister možnost? Da v okviru svojih pristojnosti, v okviru zakona o cestah, prej sprosti promet skozi most in s tem tudi razbremeni samo mestno jedro. Kajti v nasprotnem primeru bo most zaprt še nekaj mesecev. Turistična sezona in z njo kolone proti mejnemu prehodu Vinica pa je pred vrati. V novi evropski finančni perspektivi 2014-2020 bo veliko poudarka na razvoju gospodarstva in podjetništva, inovacijah, delovanju na tujih trgih, človeških virih in energetiki. Manj pa na velikih infrastrukturnih naložbah, ki jih je bilo možno sofinancirati iz stare perspektive. Še vedno pa lahko na evropski denar računa 5 občin, vključenih v projekt hidravlične izboljšave vodovoda v srednje Dolenjske. Med njimi je tudi Šentjernej. Tamkajšnji svetniki so se na zadnji seji seznanili z možnostmi črpanja denarja z evropskih skladov. Ključna pri tem bo aktivnost domačih podjetij, domačih društev, domačih posameznikov je tista ključna, ki bo odločila o tem, ali bo neko okolje dobilo več sredstev ali manj. Do zdaj je na projekta Lider, ki je namenjen predvsem temu podeželju, občina Šentjernej kar nekaj počrpala. Turizem in razvoj podeželja sta tudi področji, kjer lahko občina kandidira z dobro pripravljenimi projekti. Prijave na konkretne projekte v tem trenutku še niso možne, čakamo še določene odgovore se strani države. Sama vsebina projekta, vsebinski del projekta, kaj je namen, ta del pa seveda se lahko pripravlja. Medtem se župan Ratko Luzar z domačimi podjetniki pogovarja o širitvi industrijske cone. V Šentjernejski občini imamo približno 10 podjetij, ki so pripravljene investirati, se pravi investitorji. Na drugi strani so pa tudi prodajalci ali pa lastniki zemljišč, ki so pripravljeni te parcele odprodati. Luzar upa, da bodo našli skupen jezik in sklenili dogovor. Občinski prostorski načrt je sprejet, dodaja, zato upa, da bo prihodnje leto že možno graditi. Tako kot v številnih drugih občinah so tudi v Straži v tem času potrdili zaključni račun proračuna za preteklo leto. Svetniki so ga brez večje razprave sprejeli soglasno, s poročilom pa so se strinjali tudi odbori občine. V primerjavi s prejšnjimi leti je bil zaključni račun za leto 2014 tako na prihodkovni kot na odhodkovni strani nižji za okoli 1 milijon evrov.
Na prihodkovni strani je bilo prihodkov okoli 3 milijone 400 tisoč evrov in pa odhodkov nekoliko več za 150 tisoč evrov, kar smo pokrili za razliko sredstev iz preteklih let. Skoraj polovico vseh izdatkov so predstavljali investicijski odhodki, med katerimi so bile največje naložbe gradnja kanalizacije in črpališča potok Prapreče, rekonstrukcija vstopa z vzhodne strani v dolenjo Stražo, gradnja peš mostu čez reko Krko in še nekatere manjše naložbe, ki so jih pokrili iz proračuna, je dejal župan. Smo pa tudi kot transferne prihodke, kot nepovratna sredstva prejeli strani pač evropskih skladov in države okoli 500 tisoč evrov. Obenem je občinski svet soglasno potrdil tudi letne programe športa, kulture in socialnega varstva. Programi so zelo primerljivi z prejšnjim letom. Edina razlika, ki pa je v primerjavi z prejšnjim letom, je, da so sredstva nekoliko manjša, slabih 5%. Za šport namenjajo okoli 46 tisoč, za kulturo okoli 17 tisoč, za socialno varstvo pa dobrih 10 tisoč evrov. Razpisi za društva bodo objavljeni v naslednji številki glasila Stražan. Grmski grad zaradi svoje bogate zgodovine in pomena pri Novomeščanih zaseda prav posebno mesto. Po več desetletjih propadanja pa se stvari končno premikajo, da bi ga celostno prenovili. Priprave na prenovo so stekle že pred časom, zdaj pa čakajo na gradbeno dovoljenje. Trenutno imata svoje prostore v gradu Zgodovinski arhiv Slovenije in Zavod za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Obnova gradu bi bila nekako razdeljena na dve fazi. Najprej novogradnja na mestu gospodarskega poslopja in sicer za namene Zgodovinskega arhiva Ljubljana. Ko bi se Zgodovinski arhiv Ljubljana preselil na novo lokacijo, bi bili seveda dane možnosti za prenovo samega gradu. Prvi korak k oživitvi gradu predstavlja že odprtje deželne vinoteke Buhoslava Skalickega. Nadaljnjih možnosti pa je še kar nekaj. Torej, mi smo predvideli poleg deželne vinoteke seveda tudi letno prizorišče za letne prireditve v tem atriju, potem seveda možnost porok in pa seveda tudi drugih dogodkov. Začelo se je dogajati na Grmskem gradu to, kar se recimo desetletja ni dogajalo. Grmski grad je postal neka obljudena destinacija, ki se jo pa po moje tudi zasluži. Če pogledamo malo okolje, te imamo pravzaprav čudovite možnosti za razvoj turizma. Po prenovi gradu bi ta v zavesti Novomeščanov še bolj zaživel, še posebej zaradi njegove bogate zgodovine. Njegovi začetki segajo nekako konc 16. stoletja, potem v 17. stoletju je bil znan po trdnem gospodarstvu. Tukaj recimo grad je bil znan tudi po melonah, ki jih je gojila Ana Rozina Mordaks na Grajskem vrtu. Konec 19. stoletja pa je na gradu zaživela tudi Grmska kmetijska šola. Vsa ta pestra zgodovina je dobra popotnica, da se gradu vrne javno funkcijo, dodaja Peskar. Pleničke za enkratno uporabo so tako olajšale vzdrževanje higijene pri dojenčkih, da se jim matere najbrž ne bi zlahka odrekle. A nekatere raziskave kažejo, da povišana temperatura na predelu pleničke lahko vpliva na kasnejšo plodnost pri moških. Predvsem pa so te plenice velika ekološka težava. Posavske občine zato podpirajo projekt Zdrave ritke, saj socialno podjetje v regiji izdeluje pralne plenice. En otrok porabi od 5 do 6 tisoč enkratnih plenic, ki potem v strukturi odloženih odpadkov predstavljajo okrog 14% nerazgradljivih smeti. Ksenija Lovrin se je v socialnem podjetniškem inkubatorju lotila izdelave sodobnega programa pralnih plenic zaradi ekologije, je povedala na predstavitvi v vrtcu Krmel. So najmanj trikrat cenejše, kako za starše, tako tudi za lokalno skupnost. Ker starši v ceni plenice, ko jo kupijo, ne plačujejo ravnanje z odpadom. Brežiška občina pomoč temu socialnemu podjetju izkazuje s financiranjem javnih del. Seveda zagotavljamo oziroma jim še zagotavljamo sredstva za 2 leti, predvsem za njihove zaposlitve. Da bi bilo uvajanje pralnih plenic koristno za malčke in skupnost, se strinja sevniški župan, vendar je odločitev na starših. No, ta trenutek je to ena od oblik, kjer lahko unovčijo starši bon, ki ga da občina o rojstvu otroka. Hkrati pa podpiramo ta projekt na tej načelni ravni, kajti to je projekt, ki gre v kontekstu občina brez smeti. Naši dedje so hodili v šolo s tablico, naši otroci tudi, le da je to tablica 21. stoletja.
Tudi današnja pralna plenička je drugačna od svoje predhodnice in bo gotovo našla svoje uporabnike v projektu Zdrave ritke, meni sevniški župan. Tradicija veli, da ob 1. maju na tako imenovanih južnih vratih Novega mesta občane in obiskovalce iz belokranjske smeri pozdravi mlaj, ki ga v krajevni skupnosti Gotna vas na pobudo Staneta Cerarja postavljajo že več desetletij. Prvega, takrat še ročno, so postavili leta 1972, danes pa to delajo strojno, pravi Stane Cerar, ki je običaj prinesel iz Bele krajine. V Dobličah je mlaj stal vsako leto, to ni bilo leta brez mlaja. In pa tudi v sosednjih vaseh, recimo Grič, Doblička gora, Mavrlen, Sneči vrh, ki je bilo le nekaj odraslih, veselih ljudi, je mlaj stal. Že včeraj popovdne so sicer mlade roke spletale v krasne trakove, izkušenejše roke pa so lipco spletale v venec in kite, ki krasijo gotenski mlaj. Pomembno je, da lep, da spletamo lep tak venček, da je bogat, ki se ga potem na deblo mlaja pripne. V Beli krajini smo pletli venčke iz bršljana, tukaj v Novem mestu pa iz lipce, tako da sem se tukaj naučila plesti. Postavljajo ga v čast 1. maju, ki se ga je, kot priznavajo mnogi, slavilo mnogo bolj kot danes, letos pa mlaj krasi še poseben napis. Letos pa imamo tole posebno čast, ko Novo mesto slavi 650 letnico in v čast Novo mesto bomo postavili tale okrašenje mlaj tudi z napisom 650 Novo mesto. Letos so uporabili lansko deblo, dodali so le svež vrh in sega skupaj zastavo približno 40 metrov visoko. Čeprav večina v tem tednu preživlja umirjene počitniške dni, pa nogometaši v prvi slovenski nogometni ligi ne počivajo. V 30. krogu sta se na stadionu Portoval pomerila novomeška Krka in moštvo Celja. Kot kažeta rezultati in igra domačih, so bili krkaši očitno z glavami nekje drugje, saj so jih gostje Štajerske nadigrali in s po dvema zadetkoma v vsakem polčasu na koncu zmagali 4-0. Moram reči, da tle se je videla kvaliteta ekipe Celja. Dejansko v igri sploh ni bilo to za 4-0 za Celje. Daleč od tega, mi smo imeli svojo igro, svoje priložnosti. Oni so pa dejansko izkoristili te svoje priložnosti. V zadnjih dveh tekmah so novomeščani prejeli kar 7 zadetkov, medtem ko sami niso niti enkrat zatresli nasprotnikove mreže. Očitno smo padli v eno manjšo krizo rezultata, predvsem tudi doseganje zadetkov. Nekako nas teče, dejansko tudi te prekinitve, ki smo dosti delali na prekinitvah, nismo tudi blizu na gola, tako da pač bomo mogli strniti vrste. Negativni trend bodo krkaši poizkušali spremeniti že v soboto, ko gostujejo pri Zavrču. Hvala za pozornost in lepo praznovanje praznika dela vam želimo. Nasvidenje.